igrali smo se na igrice, pa risali smo majice, pa pogledati smo šli gor na, šli na avtobus, pa je zelo dober, pa dobili smo revije, pa učiteljica nam je nekaj povedala, pa tudi oni so nam nekaj povedali. Jaz mislim, da so se najbolj veselili majček. No, vem, da je bila tudi ta igrica z ekoteroristi zelo všeč, sem opazila, tako da sem prepričana, da se bojo igrali tudi med odmori. Drugače pa mislim, da so izvedeli kar nekaj uporabnih podatkov, nekaj uporabnih stvari. Videla sem, da si je neka deklica celo zapisovala, češ da bo doma mamici in očku povedala, da vode ne bodo več kupovali, ampak jo bodo točili iz pipe. Na majico sem narisala zemljo, pa napisala, da je prihodnost sveta v naših rokah, pa napisala, da ne smemo puščati divjih odlagališč, pa da moramo imeti naravo radi.